Največje pozornosti pa je bil deležen osrednji folklorni del festivala, ki so ga oblikovale domače belokranjske folklorne skupine in gostujoče iz Sežane, Srbije, Hrvaške in Mehike. Pestrost in barvitost folklornega izročila sta navdušila občinstvo. Zelo izvirno, zelo domače, zelo pestro. Smo res uživali. Zelo pestro, sploh pa Mehikanci so naredili piko na i. Gre za folklorno skupino, ki je že gostovala v številnih državah in zmagala na več mednarodnih festivalih. Torej nič čudnega, da so navdušili tudi obiskovalce Jurjevanja. Zelo dober program, tako domačih kot tudi tujih folklornih skupin in tega si lahko samo še želimo in verjamem, da bomo drugo leto, ko bo 50. Jurjevanje, imeli še bogatejši program. Za 50. Jurjevanje bom koncept treba nekoliko tudi dopolniti, spremeniti oziroma ga tudi malo razširiti. Želel bi si iz vsakega kontinenta vsaj eno folklorno skupino, bomo videli, če nam bo to uspelo, ampak verjetno lahko pričakujemo več tudi tujih folklornih skupin. Jurjevanje ima namreč dve poslanstvi: poglabljati znanje o naši domači kulturi in širiti obzorja, pravi Črnič, zadovoljen, ker jim je uspelo 5-dnevno prireditev s kakovostnim programom zaključiti brez minusa v blagajni. Programom smo tudi gostinci zadovoljni, samo z obiskom kak tak, s potrošnjo pa zelo slabo. Realna slika je, da denarja ni, kriza je na vrhuncu. Obiskovalcev drugje je bilo malo, za marsikaterega Belokranjca pa predstavlja 50 € desetino njegove plače. Zato gneče pri stojnicah ni bilo, pravijo gostinci. Ljudje so uživali predvsem ob spremljanju koncertnega in folklornega programa.